Zdravo in dobrodošli v Lidovi Italijci. Moje ime je Anže Obel in tokrat gremo nikamor. Ja, prav nikamor. Kar pa še ne pomeni, da ne bomo aktivni. Otroci imajo lahko aktiven in zanimiv dan tudi doma, na dvorišču, pred blokom, skratka kjerkoli. Res pa je, da včasih potrebujejo malo spodbude. Naloga nas staršev pa je, da otroke odlepimo od vseh ekranov. Z vsakih 30 minut preživetih pred ekranom bi mogel biti otrok aktiven vsaj 2 uri. Nujno je, da otrokom zagotovimo dovolj gibanja, se s tem razvijajo socialne veščine, koordinacijo in pa odnos do lastnega telesa. Pri mlajših naj bo telesna aktivnost vedno povezana z igro, medtem ko pri starejših pa je lahko že tudi bolj specifično usmerjena. Eno od takšnih aktivnosti so poligoni, so zabavni in vključujejo igro, zato jih otroci radi počnejo. Poligone lahko tudi postavimo kjerkoli, z minimalno ali praktično nič opreme. Pomembno je, da si kot družina vzamemo čas za skupne telesne aktivnosti, s tem tudi krepimo družinske vezi in pa ustvarjamo skupne spomine. Predvsem pa otroke izpred ekranov.